Na severno obalo Gardskega jezera prihajam že 10 let, mislim, da sem tokrat 12. Največkrat sicer zaradi motokrosa ter velike nagrade Trentina, ki je nedaleč od tu v Pietramoratti, predvsem pa zato, ker je res lepo. Nekakšen miks morja in hribov oziroma Italije ter Avstrije. Jezero je na nadmorski višini 56 metrov, gore pa se tule dvigajo tudi 2000 metrov nad jezerom, denimo Monte Baldo, ki je še malo zasnežen. Tamle je Malcesine, na drugi strani jezera še ena slikovita vasica Limone sul Garda, na skrajni severni konici pa Riva ter Torbole. Velika noč, 1. maj in pa poleti, julija, avgusta je to množica turistov, tako da idealen termin, maj, juni, september, oktober, za kopanje pa je tu v jezeru od junija do septembra. Severna obala Gardskega jezera je za aktivne počitnice, za kolesarjenje, plezanje, jadranje, tu je kar precej vetra in seveda za pohodništvo. Grem na najlepšo preverjeno, saj sem pred nekaj leti že bil, razgledno točko nad samo Gardsko jezero na Punto Lariči. Čaka me kakšnih 900 višinskih metrov vzpona, ampak tak lep zložen. Ta prvi del po Sentiero Ponale, po nekdanji cesti iz leta 1851, ki so jo vklesali v to navpično steno tik nad jezerom, torej po cesti do Pregasine, potem pa še do vrha po Gozdičku.
Tole je Punta Lariči, iz Rive del Garde sem se povzpel 9 km 850 višincev, 2 uri in pol, morda še malo manj, nekaj sem delal postankov, vzpon res nezahteven in pa predvsem zelo slikovit, z izjemnimi razgledi nad Gardsko jezero, najlepše pa tule na vrhu, tik nad temi prepadnimi pečinami. Na oni strani v smeri juga je spodaj Limone, nad Limonejem Monte Bestone, kamor sem šel lani na en takšen krajši pohod, tudi tisto je dober razglednik. V smeri severa sta Riva ter Turbole in pa nad njima še zasnežen Monte Stivo nad prelazom Santa Barbara oziroma nad Monte Creno. Na Monte Creno sem lani hodil iz vasice Nago po tistem razglednem grebenu z bunkerji iz Prve svetovne vojne. Na drugi strani jezera, tam kjer zdaj ravno vzhaja sonce, pa še 2000 Altissimo ter greben Monte Balda nad Malcesinejem, oziroma Malcesinom. Na Baldo se gre sicer lahko tudi z gondolo. Za zadnji del vzpona, približno 200 višincev, sta dve poti, desna lažja, potem sem šel gor in pa leva zahtevnejša, potem sem šel dol, piše alpinisti, eksperti, no, ni nič posebnega, malo bolj izpostavljeno v enem delu in pa v enem delu malo bolj strmo. Posebno je samo to, da so ves čas lepi razgledi. Sicer pa je pametno iti na tale pohod zgodaj zjutraj, saj je lahko kasneje precej vroče in pa precej ljudi.